Mislim, tako te bom vprašal, ne? A svet po tvojem mnenju sploh potrebuje recimo Bitcoin? Jaz mislim, da je v tem trenutku to malo tudi irelevantno vprašanje. Zdaj ga ima. Mogoče je bilo to vprašanje leta 2008, ne? A je to potreboval ali ga ni, ne? Zdaj pač ga imamo. Ampak ni adopšna, ne? Nismo v nekem zenitu ali pa na nekem vrhu adopšna. Ne? In zato sem tudi vprašal, ne? A je smiselno, da gremo naprej po tej poti, ali pa ti misliš, da bomo šli po tej poti, ali je pač... Mislim, uporabniška izkušnja Bitcoina za enega povprečnega uporabnika, ne? Zdaj vprašanje, če imamo take med poslušalci tega podcasta, ne? Ampak za enega povprečnega uporabnika ni uporabniška izkušnja zelo prijazna. Ne? Pač tle je treba kar veliko tega. Ne? Mislim, že prej sploh ugotoviš, ne? Kako prideti do neke kriptoborze, preko katere potem to kupiš. Ne? Sej vmes, recimo 2017, ne, so bili te Bitcoin bankomati in tako naprej, bi bila stvar kar zanimiva. Ne? Ja, mislim, za adoption, za štem plačeval, ne, to ni. Ne? Pa seveda vse ostale funkcije, ki ne bi jih nek denar delal. Ne? Ne, to je to hranilc vrednosti ali ni. Ne? Zdaj, to, da lahko ne, od petka do ponedeljka zgubiš 20% vrednosti, to za večino ljudi ne bo ravno izpolnjevalo kriterija, da to je pa soliden hranilec vrednosti. Ne? Ja, mogoče na tej točki bi rekel, glede adopšna, a ti je v redu, da tako malo ping-pongava, da enako se dogaja, po moje se je dogajalo s kjerokoli tehnologijo, ki je drastično spremenila svet. Ne? Zdaj, če čisto pogledava tehnologijo avtomobilov, ne? Na začetku je bila uporabniška izkušnja grozljiva. Ne? Cest ni bilo, se pravi, ceste so bile narejene za kočije, bencinskih črpalk ni bilo, guma ti je počela, nisi imel opcije za zamenjati enostavno, nisi mogel poklicati tam za seja. Ne? In v bistvu takrat, čisto zgodovinsko, se te argumenti ponavljajo. Ne? Se pravi, ko je neka tehnologija v svojem začetku ali pa v infancy, po angleško, obstaja ogromno težav, ne, okoli tega, pa uporabniške izkušnje. Ali pa primer interneta. Seveda moja babi ali pa niti moj oče leta 1994 niti približno ne bi mogla uporabljati interneta ali pa e-maila. Ne. Ampak s časoma, ne, user experience, user interface, to se vse nadgrajuje in se menja. Ne. Tako da jaz tukaj mislim, da smo mogoče toliko zgodaj, da je to razlog, da uporabniška izkušnja ni toliko dobra. Absolutno. Ne. Eno je to, ne, zdaj, tle obstaja recimo zelo veliko konceptov iz ekonomije, ne, ki jih lahko pripeleš not, ki ti marsikaj pojasnijo. Ne. Recimo en tak zanimiv koncept tle so prav te mrežne eksternalije, ne, in ta uporabniška izkušnja, kot si jo prej opisoval, ne, avtomobili pa ceste. Ne. To je en tipičen primer mrežne eksternalije. Ne. Zdaj, več, ko imaš ti avtomobilov, ne, če imaš ti veliko voznikov avtomobilov, to ustvari en pritisk na to, da se naredijo ceste. Potem, ko so ceste, ne, pa je seveda uporabniška izkušnja za avtomobil boljša, ne, in to pritegne več voznikov avtomobilov, kar povzroči dodaten pritisk na to in se še izboljšujejo ceste. Ne. To je ta mrežna eksternalija. Več, ko imaš ti adopšna, ne, več je tega. Zdaj, je pa tako, ne, če bi recimo res uporabili analogijo iz avtomobilov, ne, je to relativno zelo črna napoved za Bitcoin. Ne? Ker od tistih zelo zgodnih proizvajalcev avtomobilov, ne, ni nobenega več. Ne? Zdaj, spravi, Ford je... Ja, ampak Ford ni bil eden od začetnikov. Je pa Ford v resnici naredil za avtomobilsko industrijo ta tekoči trak. Ja. Masovna proizvodnja predvsem je drastično znižal ceno. Ne? In to je tisto, kar je res izboljšalo uporabniško izkušnjo. Ne? Ta nižja cena. Ne? Dal je tisto, se pravi, naredil je to dostopno. Ne? Prej je bil to obrtniški izdelek. Ne tudi recimo. Se ta analogija z začetnim razvojem avtomobilske industrije je pravzaprav kar dobra. Ne? A pa elektrike. Sej karkoli. Ali pa elektrika. Nevarno je bilo, veliko ljudi je umrlo, ko so menjali žarnice. Recimo, še ena vzporednica, ki bi jo vlekel, je tle recimo to, da je na začetku tekmovalo več različnih tehnologij.
Ne? In tudi recimo pri blockchainih pa pri kriptovalutah imamo zdaj več različnih tehnologij. Recimo v zgodnih fazah avtomobilskega razvoja so bili praktično vse vrste pogona. Mislim, dobro, para je hitro šla ven, ampak motor z notranjim izgorevanjem, električni motor je bil na začetku dosti ekvivalenten. Ampak potem je zaradi tega, ker je nudil boljšo uporabniško izkušnjo, pač prevladal motor z notranjim izgorevanjem, dokler ni pol tehnologija baterij, zdaj ne toliko dohitela vse skupne, da ti dejansko tudi električni avtomobil nudi dosti dobro uporabniško izkušnjo. In podobno je tudi tle. Zdaj tle verjetno, zdaj tehnologija, tle zdaj tekmujejo različni načini potrjevanja, proof of work, proof of stake, Bizantinci, zdaj, kaj od tega bo, zdaj verjetno na dolgi rok, se bo res izkazalo, da proof of work kljub temu, da je varen, je z tega vidika solidna tehnologija, je res to predrago. Se pravi, preveč energije se porabi za vzdrževanje tega sistema, te prav razumem? Ja, eno je energija, drugo je pa tudi same fizične investicije v Antminerje pa tako naprej. Zdaj, mislim, nasplošno je to drago. Tako da, če se tle reši, se podobno verjetno kot to, da rešiti treba določene tehnične probleme, predvsem kar se varnosti tiče, ampak če bo to rešeno, verjetno bojo cenejše, učinkovitejše tehnologije tle prevladale. Kar ne pomeni, da to pomeni pol konc Bitcoina, ampak pomeni se selitev Bitcoina na druge tehnologije. Kaj pa, če se na to, če želiš iti v to smer, recimo kot hranilec vrednosti, da malo zanemarva to, zaenkrat vsaj, lastnost, da bi mi menjavali dobrine s tem, se pravi za manjše transakcije. Kako ti vidiš primerjavo med, fiat denarjem, zlatom pa bitcoinom, glede na te, verjetno ste imeli, oziroma učite glih to, lastnosti dobrega hranitelja vrednosti, to, da mora biti trajno, se pravi, blago ne sme biti pokvarljivo ali zlahka uničljivo, se pravi, pšenica ni toliko idealna zaloga vrednosti. Pa imamo prenosnost, blago je potrebno zelo enostavno prenašati fizično, v prostoru. Zamenljivost, preverljivost, deljivost, redkost, uveljavljena zgodovina, pa odpornost proti cenzuri. Se pravi, tukaj sem nekako naštel 8 lastnosti dobrega hranitelja vrednosti. In če greva primerjati skoraj vsako, mislim, me zanima tvoje mnenje, fiata, zlata in bitcoina, jaz tukaj vidim osebno, pa mogoče imam bias, da skoraj v vsaki zmaga bitcoin. Kot dober ali pa boljši hranitelj vrednosti. Mogoče samo pri točki 7 uveljavljena zgodovina, tukaj je zlato, pa tudi fiat ima nekako veliko prednost. Zdaj, tudi tale nepokvarljivost, zdaj, to recimo je... Trajnost, Ja, recimo je tak mal provokativna situacija, Zdaj, s čim od tega v žepu, bi se najraj znašel sred džungle na Papui Novi Gvineji, Zdaj, verjetno zumni domorodci, lačnimi, ki jim tekne tudi človeško meso, Mogoče z zlatom bi še nekaj opravil, ki bi jih mogoče vseeno fasciniralo, pa sveti se, pa fajn je, Absolutno. Zdaj, s papirjem že vprašanje, če bi jih kupil, Mislim, z unim telefonom, ki pa ni tu internet, ni povezan, to pa ne bi dobro opravil. To je, zelo je odvisno. Zdaj, recimo, tudi to je en del te uporabniške izkušnje bil, recimo za samo plačevanje. Kaj pa, če ni interneta? To je recimo, že pri karticah je to problem. Kdaj pa kdaj, ni interneta, pa ne moramo plačati s kartico. Kamoli tle, s tem denarjem. Tako da, ja, mislim, večji problem tle hranilca vrednosti so ta cenovna nihanja. Zakaj? Zakaj so nihanja problem pri hranitelju vrednosti? Ker ti, ko imaš nek hranilec vrednosti, zdaj se ena od želja tle je, da
si ti sposoben to tudi relativno hitro likvidirati, se pravi transformirati v neko drugo sredstvo. Ne? Zgodi se ti nesreča, enkrat rabiš denar. Zdaj, kaj pa, ne, če se to zgodi ravno v času, ne, ko je Bitcoin v dipu. In ta stvar sicer fajn gre, dokler mi zdaj gledamo, zdaj gledamo zgodovino teh zadnjih 10 let, 11. Ja, 11 let. Ne. In to v povprečju skozi gre gor. Ne. Pa včasih mal pol pade dol, pa mal zastagnira, pa gre pa spet gor. Ne. Povprečje mislim, da je 200% na leto, ne, v zadnjih... pa zato, ker je imelo vmes nekaj zelo finih let. Ne. Pa ne sem 2017, že prej je bilo, ne, pa zdaj recimo imamo spet en tak Carl Lucian Surge. Ne. Ampak vprašanje je zdaj, ne, a to na dolgi rok lahko velja, ne, je to sustainable. Ne. Mislim, prostora za to vsekakor je, ne. Ampak je pa to vse odvisno od tega, bojo ljudje še verjeli v to ali ne bojo verjeli. Ne. Ampak sej, dobro, kar se tega tiče, tudi fiat denar, ne, je tudi podobno. No. Ko se zgubi vira v fiat denar, ne, tudi denar pade. Ne. Sej poznamo primere tudi preteklosti, ne, napadov na valute, recimo. Ne. Zelo znanje, pozabil zdaj točno, kjerga leta je bilo, ampak zelo znanje tale Sorosov napad na funt. Ne. Pač, ko nekdo stavi proti neki valuti, ne, in dejansko dela transakcije na tak način, ne, da se dejansko omaje zaupanje v to valuto. Ne. Ali pa prije do neke odločitve, ne, centralne banke ali pa države, ne, nazadnje. Ne. In to pač pade vrednost neke valute. Ne. Tle je vse na zaupanju, ne. Ampak konec konca tudi vrednost zlata, ne. Večine vrednosti zlata je verjetno vira v to, da boš ti sposoben to zamenjati nekje v prihodnosti za enako ali večjo količino dobrin, ki jih dejansko rabiš. Sej prav zares denarja, zlata, kriptovalut, nihče prav zares ne rabi. Ne. Ti rabiš stanovanje, rabiš prevoz, ne. Poleg seveda topline in ljubezni, ki se jih ne da kupiti z denarjem. Ne. Ampak pravijo. Znan slogan, ne, kreditne kartice in plačilnega sistema, ne, Mastercard. Ne. Nekaterih stvari se ne da kupiti. Ne. Ampak ne, ostale stvari, tiste, ki se pa da, jih pa želimo kupiti. Ne. Pač odložimo, ne, potrošnjo. Ne. Zato rabimo hranilec vrednosti, ker želimo trošiti nekje v prihodnosti. Ne. Ampak želimo biti koliko toliko prepričani, da takrat, ko bomo želeli trošiti, da bomo lahko trošili. Ne. In da bomo trošili v tem znesku, ne 30% manj ali pa 50% manj, zato ker je cena padla. Ne.